Pozdravljeni. Kako razrešiti ključne dileme tega časa? Kritično mišljenje in kreativno razmišljanje in delovanje je naše vodilo. Brez kritične mase je dan danes sila težko si odpirati nove koridorje delovanja in sodelovanja. Na konferenci Preobrazba zemlje in človeka z zavodom Anima Mundi gostimo sodelavce s tem namenom. Delimo prispevke z sporočili. Naslov mojega prispevka je Sprememba sodelovanja in zdravje v današnjih izzivih skupaj z evolucijo zemlje. Karel Gržan, krepimo moči v medsebojni navezi. Semir Osmanagić, kako lahko uporabljamo starodavna znanja in tehnologije za preobrazbo zemlje in človeka v 21. stoletju. Andreja Križan Lipnik, duhovni darovi megalitov. Marjan Kogelnik, samozdravljenje preko stika z energijo zemlje. Irma Dolinar, sproščeno telo se zdravi samo. Matic Kobal, umirjanje z zvokom. In Karin Lavin, ustvarjalnost za preobrazbo. Vabljeni torej na online konferenco v torek 18. januarja ob 6. kjer bomo po predavanjih skupnim pogovorom odprli interaktivno odgovore za odpiranja novih smernic našega skupnega delovanja.